Dobar dan, spoštovani gledalci, sem Jasna Martinjak, raziskovalni projekt Povej. Z menoj je gospa Mojca Žnidarič, poslanka poslanske skupine SMC. Lepo pozdravljeni, gospa Žnidarič. Lepo pozdravljeni. Me veseli, da sva se tudi midve ujeli. Mene Krasno. Vi prihajate iz volilnega okraja Ormož, pa me zanima, kakšna je vaša povezava z vašimi najmanjšimi deli volilnega okraja, se pravi recimo z lokalnimi sveti. Tako je, prihajam iz volilnega okraja Ormož. Ormož ima trenutno kar 3 poslance, čeprav je to tako mali volilni kraj, tako da tukaj bi res mogoče želela izpostaviti že na samem začetku, da smo ves čas imeli tudi zelo dobro in pozitivno podporo lokalnih medijev, kjer mogoče vsi poslanci ali pa vsi politiki nimajo te možnosti. Kakšna moja povezava z občino, torej vaškimi sveti, sveti krajovnih skupnosti se pri nas reče? Tako je, jaz sem v bistvu svojo politično kariero začela graditi v prejšnjem mandatu in sicer sem bila občinska svetnica, tudi stranke Modernega centra. In od takrat nekako sem seveda v tesni povezavi z občino, tudi z krajevnimi sveti, sicer s krajevnimi sveti nekoliko manj. Čeprav sem bila občinska svetnica, tja nisem bila vabljena kot svetnica, ampak sem se udeležila kot krajanka, da sem potem do teh informacij prišla. Torej z samo občino, županom, vsemi zaposlenimi na občini pa sem tudi sedaj zelo aktivno povezana in tudi preko naših 2 svetnikov, ki jih ima stranka v našem občinskem svetu v Ormožu. Hvala. Se pravi, ja, na kakšen način sodelujete z občani, krajani, vaščani? Ja, sedaj kot poslanka imam tako poslansko pisarno v Ormožu, namerno sem jo izbrala v neposrednji bližini občine in tudi vseh drugih uradnih ustanov, tako da je pač frekvenca ljudi čim večja, da pridajo potem tudi nekateri napovedano, nekateri nenapovedano. Sem pa drugače dostopna tudi preko vseh drugih medijev, tako socialnih medijev. Moram reči, da zadnje čase me kar precej ljudi že ne govori preko Messengerja ali Facebooka. Tudi telefonsko številko imam napisano, torej dostopno na poslanski pisarni, tako da starejši ljudje še vedno raje uporabljajo telefon. Potem sem se odločila tudi za redno mesečno oddajo, ki jo snemam na svojem našem lokalnem radiju v Ormožu, tako da sem tudi na ta način čim bolj v stiku z ljudmi. Glavno sem odprta, dostopna za vse, tako da zagotovo me vsak najde po kakšnem kanalu. Lepo, hvala. Kakšno pa je vaše stališče glede strankarske demokracije v razmerju do nestrankarske demokracije? Koliko uspete ohraniti avtonomnosti kot članica stranke? Ja, torej na državnem nivoju je strankarska demokracija, na lokalnem se v zadnjem času vedno bolj pojavljajo nestrankarske liste. Tukaj bomo sicer v našem lokalnem okolju so se sedaj na teh volitvah prvič pojavile in tudi precej glasov dobile, tako da sedaj imajo možnost, da se izkažejo ali pa ne. Ampak strankah smo nekako združeni tisti, ki nekako približno isto mislimo ali pa čutimo in zato smo tudi dokaj torej homogeni. Ne? Naše razmišljanje je približno isto. Jaz sem, se pravi, stranko Modernega centra se vključila ravno zato, ker nekako sem se točno čutila nekje tam, nekje na sredini, ne preveč levo, ne preveč desno, torej socialno-liberalna drža. Potem je to stranka v bistvu svobodo miselnih ljudi in tako takšno tudi delujemo in dejansko se mi zdi, da je tako čisto ok. Ne? Je pa seveda to timsko delo, tako da je treba uskladiti pač vsa pričakovanja. Mislim, da je pač ta način še vedno dober, čeprav mogoče bi bilo boljše, da bi imeli malo manj strank, mogoče malo višji prak in da bi bilo tega manj, kar pač ko je koalicija zelo, zelo pestra, kot to zelo veliko strank, je tudi usklajevanje toliko težje. Ne? Hvala. Kakšno pa je vaše stališče glede reprezentativnega predstavniškega mandata, glede na 82. člen ustave RS in glasovanje po prepričanju stranke? Je to za vas reprezentativni ali imperativni mandat? A je to za vas mandat voljivcev, ki so vas izvolili, ali mandat stranke?
Ja, torej ta člen pravi, da smo, da glasujemo pač poslanci po svoji vesti, da nismo vezani na neka navodila. Dejansko moram reči, da do sedaj nisem imela nobenih težav glede tega. Kot prej rečeno, če se vklopiš v stranko, ki ti je zelo blizu, torej po nekih prepričanjih in ciljih stranke in programu, potem mislim, da nekih večjih odstopanj ne more ali pa ne bi smelo biti. Dejansko jaz zastopam voljivce in sem zelo vesela, če tudi z njihove strani dobim kakršnekoli pripombe, predloge, karkoli tekom sprejemanja zakonodaje. Tudi se precej dobro poglobim zadevo, je pa kot rečeno to timsko delo in je treba uskladiti pričakovanja najprej seveda znotraj svoje poslanske skupine, pol pa še širše v okviru koalicije. Ne. Ne gre za individualno delo, ampak res bolj za timsko delo, ampak vsekakor proti svoji vesti ne bi glasovala. Hvala lepa. Je še morda karkoli, kar želite sporočiti gledalcem? Ja, kaj bi želela sporočiti ljudem? Mi smo tukaj zato, da vam pomagamo. Dejansko želim, da bi se čim več ljudi obračalo na nas. Vsega seveda sami ne moremo vedeti, zato si vedno želim, ko mi vsak pride in prinese kakšne nove ideje, predloge, sugestije. Želim si, da bi bilo tega povezovanja čim več, torej povezovanju, sodelovanju je ključ do uspeha. Tako da izkoristite to priložnost, vsako okolje, ki ima poslance, jaz mislim, da ima kar neko prednost in izkoristite jo. Hvala lepa, gospod Žnidarič. Hvala tudi vam, spoštovani gledalci in naslednje.